Pozdravljeni v podcastu iz Centra Gol, oddaja namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Igor in Ace bo v center postavljala goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da z nama spoznate vse, kar nogomet ponuja. V primeru, da so vam oddaje všeč, vas vabimo, da nas všečkate in sledite na vseh pomembnih podcast platformah, kot so Spotify, Deezer, Google Cast, Apple Podcast, TuneIn, ter na ostalih pretočnih vsebinah, ki jih še dodajamo. Najdete nas tudi na Facebooku in YouTubeu, kjer bomo veseli vaših všečkov in vas vabimo, da ste naši sledilci. S tem boste na tekočem z novimi oddajami in dogodki, ob tem pa nam boste pomagali, da bo oddaja še boljša v prihodnje. Vaši všečki in število sledilcev za nas ključno. Hvala vsem, ki nas sledite in nas še boste. Zdravo, Nace. Dober večer, Igor. Dober večer, ja, danes je večer. Večerno, da. In lep prime, zdrav, prime time. Ja, lep zdrav, center naše oddaje, Matic Maruško. Ja, lepo pozdravljeno. Zdrav, Matic. Matic, danes moramo zabijati gole, ker ti zdaj že dolg nis v napadu igral ali po ofenzivnem veznem, tak da upam, da jih danes čim več pospravimo noter gol, ne? Ja, tudi jaz. To ti je v krvi. Ok, tvoja kri je zagotovo bela pa črna, ne? Tako je. Tako je, ja. Dej nam na hiter, štartal si z... Zelo hiter z nogometom, kdaj si ti štartal v Muri? Ja, z nogometom sem štartal okrog 6. leta, v Muru sem se pa preselil z 10., ker sem prišel v selekcijo U12 in takrat sem član Črno-belih. Črno-belih. To moraš po vaše povedati, veš, da bojo vsi Slovenci vedeli, za kva se gre, ne? Črno-belih. Ok, zdaj, tvoja zgodba je zanimiva verjetno iz dveh razlogov, vsaj zame. Na eni strani veliko vzponov Mure, na drugi strani veliko padcev Mure, vmes neke tvoje tujine, pa ponovno nazaj v Sloveniji, pa ponovno v Muri. Ne? Jaz bi pač tu poudaril, ti si že praktično kot mladin, zelo mlad, štartal v prvem timu, ne? Ja, res je. Že kot mladinec sem začel trenirati v članske ekipe. Pol leta do konca staža tudi debitiral v takrat drugi lige. In kot en najmlajših kapetanov Mure je bil takrat tudi precej izpostavljen v čem vsem v slovenskem prostoru, ne? Ja, tudi to z 19. sem že postavil, mislim, sem bil prvič kapetan, takrat mi trenar Primož Gliha mi je namenil to čast in že takrat sem pač videl, da se mi zaupa in da moram graditi na tem. Pa je bila ekipa mlada takrat ali je bilo tudi veliko starejših igralcev, pa si ti prejel kot kapetanski trak kljub temu? Ja, bilo je, mislim, vsi so bili starejši od mene, takratni trener se je odločil za to potezo in sem mu hvaležen, no. Kar velika odgovornost, v bistvu pa tudi verjetno izziv, da kot, a ne, vsem te mogoče starejši igralci še vedno malo gledajo kot nekega mulota, a ne, tipa s kapetanskim trakom na roki, v bistvu nosiš to odgovornost in vodiš ekipo, ampak te je pa hiter verjetno pahna vrglo v to, da si mogel zoret, a ne, kot osebnost in kot igralec. Pa ja, s to vlogo sigurno veliko hitreje, kot se da ozoriš in s tem moraš živeti, jaz menim, da sem svoje poslanstvo oziroma svoje poslanstvo upravljam dobro, da sem lahko vzor mlajšem in predvsem to, no. Čuj, pa kak je bil ta občutek, da ti z 19. dobiš trak, pa imaš tam stare junce okrog sebe? Kak je ta občutek? Ne vem, verjetno, to se ti je, kaj, se je to zgodilo že na treningu, jaz je že prej povedal, je bilo to, ne vem, na eni tekmi. Ne, to je bilo na tekmi s Primorjem, derbe za vrh lestvice in enostavno se je trener odločil, da mi podeli takrat kapetanski trak. Kaj so se ti, kaj bolj noge tresle, ko si šel na to tekmo, ali kaj manj?
Pa na začetku je bilo sigurno prisotne več treme, kot je sedaj, ko sem že odigral ogromno tekem. Ko smo že pri tej temi, a je trema tudi še zdaj prisotna, koliko je razlike od takrat pa na zdaj, ko imaš vse te izkušnje v nogah, pa je verjetno malo drugače vse skupaj. Pa ja, sigurno je drugače, kot nek mlajši igralec oziroma kot igralec sedaj, ko z nekimi izkušnjami stopam na igrišče, še je občasno zagotovo prisotna trema, tista, bom rekel, pozitivna, je pa vidna razlika, no, oziroma samo počutje pred tekmo je predvsem drugačno. Ok, vi ste v tej sezoni, se pravi, teh sezonah, potem je v klub že bila tudi prva izmena Anteja Šimundža v klubu, kjer ste vi naredili v tem obdobju potem tudi eno zelo lepo zgodbo, takrat z temi kvalifikacijami za Evropo, prišli v tretji predkrog, ste bili kar dost malo presenečeni, mislim, ste bili presenečeni takrat glede na vse skupine. Jaz se zelo dobro spomnim tiste tekme z Lacijem, ne, ko je še Kloze igral, ne. Pa ti se ga tudi verjetno zelo dobro spomneš. Ko vam je mislim, da se Kloze vsi dobro spominjamo, kaj gre za eno zelo veliko nogometno ime in takšne tega se ne pozablja. Ja, pač jaz se spomnim predvsem zaradi tega, ker oba centralna branilca, ki sta takrat igrala, ne, sta naslednji dan sem se jaz imel možnost in s Travnerjem in s Kramerjem pogovarjati, pa oba sta rekla, toliko me je pa on pretepil, me pa še noben ni pretepil na igrišču, ne. Pa moramo vedeti, da je takrat bil Kloze že star krepko čez 30, starejši kot si ti zdaj, ne. Se zato je pa tepil, ko nima več brzine. Ma je imel. Nima brzine, pa imel tisti noz za gol, ki ga ima danes, ko več ne igra. Ker tizga, ko zanima, ne, si gre še enkrat unta drug njihov gol pogledati Lacija, ko ga je dal, ne, naredi tri šprinte, pokaže oni zadnji liniji, počakajte malo, da dvakrat vdihnem, pa je pa šla žoga na bok, pa je pa bilo samo tako isto, Kramer pa Travner redni je rekel, jaz jo imam, on ta drug je počepno, ta se je hotel odrinti, vmes je pa Kloze že zabil tudi, veš, tako da je že bilo tudi konce vsega skupaj, no, tako da. Pač ena taka anekdota, no, čist iz tega dela tudi. No. Ti se pa verjetno zelo dobro tudi spomneš teh tekm. Ne. Ja, to so neke res pomembne izkušnje za takratno nadaljevanje karijere, lepi spomini, in, ki se jih ne pozablja. Iz te zgodbe si ti potem nadaljeval pot v tujini, a je bilo to zaradi tega, ker je klub ni pridobil licence za naslednjo sezono, ali je bilo to že prej planirano, da ti zapuščaš klub? Mi smo še po teh evropskih tekmah odigrali eno sezono v prvi ligi. Ampak naslednja potem ni bila več licenciranja in ti si takrat tudi zapuščal klub. Po tej drugi sezoni, ko nismo pridobili več licence, pa smo tako ali tako vsi zapustili klub in želja je bila tujina, bom rekel. Ja, s tem, da ti si najdel res kvaliteten, močen klub, ne? Ti si šel prvo na Slovaško. Na Slovaško, Spartak Trnava, ki velja za enega največjih klubov na Slovaškem, oziroma celo širše in res ena, bom rekel, lepa izkušnja, težka, ki pa mi je dala še dodaten veter v jadra. Kako si bil star takrat pri prestopu? Takrat sem bil star 22, pa po 23, ja. Je bil velik šok prestop v novo sredino. Kaj je bil največji šok v bistvu od tega? Velikost kluba ali druga država ali pa stil igranja? Ne vem, na začetku je bilo sigurno to, da sprememba okolja, prideš nekam, kjer ne razumeš vsega, kaj ti govorijo. Sem takšen, da se hitro prilagodim in čez čas ko je začelo steč, sem začel dobivati tudi minutažo, na to so se nekatere stvari zalomile in v decembru smo se dogovorili, da sodelovanje prekinemo.
Si bil v bistvu sam pol sezone. Kar. Sem bil samo pol sezone, ja. Koliko ti je pa primerjava potem bila, rečemo, slovaške lige napram slovenski, so oni bolj čvrsti, se hitreje igra, je več taktičnih zahtev, kje pa, bi najdel te razlike tu? Pa tu bi mogoče dal takratnem obdobju, da je bilo nekoliko več čvrstine in pa, ja, predvsem to, no. Način treniranja je pa bil dosti podoben. Način treniranja pa je fejs podoben, ja. Ok, in od tu si potem imel pač eno dosti zanimivo zgodbo v Kazahstanu, kjer pa si kar nekaj let bil, ne? Ja, takrat sem prestopil v Kazahstan, kjer sem se zadržal 3 leta. Dve leti v klubu Kajsar in pa eno leto v klubu Akžeik. Koliko je pa tam primerjava, da za slovenskim nogometom sebina in tempo in ostale stvari? Pa tam je predvsem bilo veliko več fizike, no, in pa drugače sami treninge sem imel to, bom rekel, to srečo, da sem imel vsa 3 leta trenarje, ki so želeli red in disciplino, veliko se je tudi treniralo, tako da... Predvsem... Tam po večini ekipa bila sestavljena iz tujcev ali domači igralci? Ne, takrat bil sem prvo sezono v prvi lige, bilo nas je 7 tujcev, tega je lahko na igrišču, nas je lahko bilo samo 5, no. Mm. Zamenjava je bila tujec, ne. Tako da ste se tujci v bistvu med sabo borili za pozicijo na terenu, ne? Lahko si bil pa na klopi, ne? Lahko si tudi bil, jaz sem bil na srečo večino sezone v prvi postavi, tako da... Ja, midva sma tam nekaj časa tudi sodelovala kot individualni trener. Zdaj, meni je bilo zanimivo v Kazahstanu pač dve stvari, kar sva se midva pogovarjala. Stil življenja, ki si ga spoznal, ki je precej drugačen kot je v Sloveniji, ne? In drug del, da ne glede na to, koliko si ti kvalitetno odigral sezono, to ni garantiralo, da boš ti naslednjo sezono še vedno lahko v klubu. Ja, ker eno sezono sva se pogovarjala, si bil ti kot vezni igralec, prvi strelec ekipe, ampak naslednjo sezono niso želeli s tabo podaljšovati, ker se je spremenila struktura kluba. Ja, to vse drži. Način življenja je nekoliko drugačen. Kot sem dejal že za Slovaško, tudi tu sem imel na začetku nekaj problemov z samim sporazumevanjem. Na srečo sem imel v sebi dva igralca iz Srbije, ki sta preigrala v ligah, kjer govorijo ruski jezik in sta mi veliko pomagala v same komunikacije. Čez čas sem se naučil tudi sam jezik in je bilo vse skupaj sporazumevanje lažje. Je pa tudi to res, kar si povedal, da lahko narediš vse. Zabil sem 11 golov, asistiral, pomagal ekipi iz druge lige v prvo in na koncu, ne glede na kvaliteto in vse, so se odločili drugače. In pač ni vedno pomembna samo kvaliteta, no. Čuj pa, s kakim namenom si takrat se odločil, da greš v Kazahstansko ligo? Si imel idejo, da bi potem nadaljeval v kakem ruskem klubu ali pač, ker je bila takšna priložnost v danem momentu? Pravim, takrat se je ponudila ta priložnost igranja v Kazahstanu, bil mi je nek izziv. Želel sem se dokazati, da lahko, kar meni, da mi je tudi uspelo. In tako kot vsak želim, sem si želel čim više, če bi se pojavila možnost za igranje v ruski lige, bi jo sigurno zagrabil. Kira, od teh lig je pa bila tep največji izziv ali pa najtežja za igrati, to, kar smo zdaj govorili, torej Slovenija, Slovaška, Kazahstan, kje si mogoče imel največ izzivov ali pa se moral najbolj truditi na nek način? No. V Kazahstanu je bilo predvsem več igre na močno.
Pa se, pa se temu primerno tudi trenira, se, se daje poudarek na trening moči veliko, ali je to prepuščeno igralcem samim tam, kako kak ste imeli to zorganizirano? Pa ne, imeli smo, pravim, imeli smo zelo dobro organizirano, v bistvu je bil poudarek na vseh segmentih nogometne igre, je pa mogoče malenkost bolj bil tudi ja, v, v, v tej smeri. No. Trener je bil pa iz kot? Kjer je trener nacionalist? Je v bistvu bil Kazahstanec. Ha, je bil domačin. Je tudi v ostalih klubih nekje primarno so bili domačini treneri? Pa tistega časa večina trenerja, ja. Ok. Koliko ti je pa primerljivo potem bilo finančno, če si gledal? Ne? Koliko je kazahstanska liga finančno močna napram Slovaški, napram Sloveniji? Ja, zdaj ta prva liga, ko sem bil v, v Kazahstanu, je sigurno, če vzamemo poprečje vseh klubov, mislim, da najmočnejša finančno. No. Zdaj tu je v ligi so Astana, Kajrat, ki prevladujejo v tem segmentu, daleč predvsem je. Potem so, so nekatere klubi z prav tako dobrimi finančnimi zmožnostmi, pa klub je pač nižjega ranga. Ne? In, v tem sem tudi jaz bil, ampak kljub temu je bilo vredo, no? Če primerjamo to zadevo. So tudi infrastrukturno dovolj urejeni klubi v primerjavi z recimo preostalo Srednjo Evropo ali pa pri nas? Pa tukaj, tu sta predvsem Astana in pa Kajrat iz Almate, ki sta, ki imata res, ki sta imela oziroma še imata vedno top nivoja, bom rekel. Ostali klubi pa so začeli vlagati takrat v, v to infrastrukturo, ki se nekoliko izboljšava v, do, do današnjega časa. Ja pa, če lahko še to vidva več veta, ko sta se več menila, glede to, kar si rekel, kulture oziroma načina življenja, kaj, kaj je bilo tako, kaj je najbolj izstopalo zate oziroma kaj ti je bilo mogoče se najtežje navaditi, so to čist ritem življenjski ali hrana, jezik, kar, kaj je od pa tega? Ja, kak sem rekel, na začetku je bil predvsem jezik problem, Na srečo sem se dokaj hitro naučil in pa ja, malo tudi stil prehranjevanja. Ne. Ko sem prišel v Kazahstan, vem, da sem shujšal nekje 3-4 kilograme. Potem sem, ja, potem sem pa vseeno skozi neko obdobje prišel nazaj na, na to normalno kilažo, ki sem imel takrat. Kaj je, ukus hrane ali nasplošno hrana toliko drugačna kot pri nas? Pa ne, tako, mogoče malo drugače začinjeno, mogoče te stvari, no, hrana je isto govedina, piščančje, poranje meso, tako da... Nisi imel dobre kuharce s sabo, to je bil problem, mogoče. Ja, mogoče tudi, ja. A to je kot tavareš, ko si je pelal dol svojo ženo, ki je isto rekel, da ne more v Izraelu, ne v Izraelu, on je igral na Cipru. Na Cipru, ne, ne more dol igrati zaradi tega, ker bo umrl od lakote, ker ni nad za jest. Ne, ne, tak hudo ni bilo na srečo, tak hudo ni bilo. Okay, da ste imeli to, če še to lahko vprašam, v klubu urejeno prehrano ali ste sami klub v restauracijah? V klub je imel svojo bazo, kjer smo tudi bili pred kjer smo spali pred tekmami, možno smo imeli 3 obroke dnevno, mislim zajtrk, kosilo, večerja. Jaz sem živel v bloku. Kar mi je tudi bolj ustrezalo, sem imel več mira, več svobode. No, si pa sam živel v dol, nisi družine še imel takrat? Ne, takrat sem imel punco, s katero sem si ustvaril zdaj tudi družino. Je prišla na obisk, mislim, da mesecu avgustu za mesec dni. In je rekla, ne vabi me več gor. Rekla je, skuham ti, da se porediš nazaj te 3 kile, pa grem le. Sigurno je bilo veliko lažje, no, ko je prišla. Ok, koliko je bilo pa poskrbljeno, glede na to, da se zdaj pač v teh naših oddajah pogovarjamo, koliko se pri nas vse več skrbi za igralca iz vidika
več trenerjev, fizioterapeutov, kondicijski so prisotni, nekateri imajo psihologe tudi že. Koliko je bilo pa to, ali na Slovaškem, glede na to, da si bil v enem zelo velikem klubu, pa rečemo v Kazahstanu, kjer si bil v nekem povprečnem klubu. Koliko ste imeli te stvari urejene, pa če pa rečemo, naredimo neko preslikavo na staro, pa na novo Muro mogoče tudi. Ja, na Slovaškem je bilo precej dobro urejeno. Imeli smo dva pomočnika, trenerja, fizioterapeuta, masarja, tako da glede teh stvari je bilo poskrbljeno. Je pa tudi v Kazahstanu v prvi lige bilo, da v glavnem trenerju še dva trije pomočnike in pa fizioterapeut ter mislim, da dva masarja. Koliko ste imeli pa suporta, kar ziče, to, ko se pač mi pogovarjamo glede samega monitoringa, ne, to bomo pa mogoče tudi malo probali preslikavo narediti danes, v današnjem času, kaj se v Muri dogaja, ne. Ne vem, kar ziče GPS-a, spremljanja srčnega utripa, laktati, merjenje laktata, merjenje, ne vem, ostalih stvari, priprave na tekmo skozi video analizo in tako. Koliko je tega v tujini bilo takrat? Ja, v Kazahstanu tega nismo imeli, razen vsak svoj uro v pripravljalnem obdobju, ker smo, ko smo imeli predvsem te tekaški del na Slovaškem, pa smo imeli prav tako svoj uro, kjer so spremljali vsak trening, no, preko tega. Se pravi, samo preko srčnega utripa se je več ali manj spremljalo, ja. Koliko imate loada in se pravi, vi ste ko sodniki, pol. Ja, takrat je bilo pač tako rejeno. šalim se malo, ker smo, ja. Zdaj vse posod se sam meri, koliko se preteče prek GPS-a, ne, zaradi tega, zanč smo se pač pogovarjali z Vinčičem, da oni pa predvsem, koliko imajo pulza, v kjerih območjah tečejo, tako. Ja, vsak po svoje, ne. Ja, ok. Ti je kaka posebna anekdota ostala iz Kazahstana, glede na to, da je država res velika, pa vi ste se precej vozili iz enega konca na drug konc, da bi mogoče pol tale del Kazahstana zaključili? Pa ja, kaj naj povem? Lahko ene tri največje bedarije, ko so se te zgodile, če druga ne. Ne, rekel je predvsem to, da se bodo ljudje lažje predstavljali, da je Kazahstan skoraj 134 krat večji od Slovenije in pa da smo z najdaljše potovanjem je v bistvu bilo 32 ur z vlakom in pa še potem 5 ur za avtobusom. Pa tes, ja, no. Se pravi, prideš pa vsem svež na tekmo in pripravljene noge, niso nič skrčene. ampak ne res, kak to v praksi zdaj poteka? Imaš vmes pauzo, pa se spočiješ, narediš trening in greš drugi del poti, ali kar v kosu narediš? Ne, v kosu smo, z vlakom v kosu, potem smo prespali in pa naslednje jutro šli naprej z avtobusom. To ja, cel teden zgubiš samo za to tekmo, za prevoz, ne narediš enega treninga. Ja, skoraj, nekaj takšnega, ja, nekaj takšnega. Po zajtrku si se povalčkal, pa si kondicijo naredil v prehodu noter. Viš, dobro, da sem imel takrat valček, ki se mi ga ti dal, ker drugače še tega niso poznali. Tako da je lahko rekel, da sem uvedel to tja. A pa so se tudi drugi, ali kaj, začeli valčkati? A, ok. A je tudi trener pol zagrabil, ali kaj? Pa, veš, da. A, dobro. Ja, bi mogla biznis takrat narediti, bi mogla uvažati valčke na novo, vidiš. Ok. Če prijemo zdaj, zaradi po tvoji epizodi, si se ti vrnil potem nazaj v Slovenijo, sicer si še odigral kaj, pol sezone v Avstriji, ne? Pol sezone, ja, v Bad Radkersburgu, četrta liga. Ja, malo si imel pauze vmes, ne, pa si se mogel prvo vrniti nazaj v tekmovalni pogon. Ja, predtem sem bil pol leta brez in pa, tako si rekel, pol leta Bad Radkersburga. Kaj smo imeli zelo dobro ekipo, bili tudi na vrhu in pa na kar je pa sledil klic iz Murske Sobote. Ampak Mura takrat je bila v drugi ligi, ne? Ko si se ti vračal nazaj.
Ja, takrat smo bili v druge lige, na polovici sezone sem se vrnil, do konca odigral, mislim, da 11 tekem in pa zabil tudi 7 golov. To si, ko si še bil vezni, ne? Ko sem bil še vezni, ofenzivni vezni. Ofenzivni vezni. Ja, pa nazaj, pa nazaj. Ok. V glavnem, in vi ste potem, pa zdaj imate pa res, tako bom lahko rečemo, zelo zanimivo in uspešno zgodbo. Vrstite v prvo ligo, tako je Evropa, naslednjo sezono pokal in naslednjo sezono državni prvak. Ja, res, ta tri leta so bila fenomenalna. Kot se dejal, prvo leto Evropa, drugo pokal in pa sedaj še državne prvake. V bistvu, vsako leto zdaj je Evropa bila. Takoj, ko ste se uvrstili, ste vsakič dosegli Evropo, vsaj ta kvalifikacijski del. Ne? Ja, to je tudi bil cilj pred vsako sezono Evropa. Mi smo iz leta v leto sedaj napredovali in že po tretji sezoni prišli v skupinski del konferenčne lige. A te kaj preseneča ta razvoj dogodkov? Pa bom rekel, da poteka precej hitro. Preseneča me ne, zato ker imamo fenomenalnega trenerja. Tako da sem vesel, no, da se to razvija tako hitro. Ampak se tudi zelo hiter razvija sama organizacija znotraj kluba, ko pač po informacijah, kar se jaz pogovarjam tudi z ostalimi, ki so okoli kluba, vi na organizaciji ste naredili zelo veliko. To pač tudi pomeni, ne vem, da če tak rečem, vi ste zaenkrat edini, kjer smo morali dobiti neke potrditve od kluba, da lahko naredimo intervju in potem tudi se pravi, da se zadeva spremlja, beleži, da se ve, kje smo in tako naprej. Ne. Ja, z rezultate prihajajo tudi te nadgrajevanja tudi v pisarno, bom rekel. To je vseeno z drugim povezano, ne, na koncu. In če tako kot mi rastemo, morajo rasti tudi naši v zgornjem delu. A si imel ti občutek zdaj kot igralec, da se klub pripravlja in da je, ko se naredi na naslednji korak, že pripravljen, ali da se lovi situacija, to pa naslednjič ne smemo pozabiti ali pa da ne bi naredili. Pa ne vem, nima nekega takšnega občutka, jaz mislim, da zelo dobro delajo, se trudijo in ne vem, mogoče edino tukaj sedaj, ko smo prišli tako daleč v Evropi, da so mogli še nekatere stvari dograjevati, bom rekel. No. Mogoče tukaj malo bil največji šok. Ja, ko se pogovarjamo pač tako o vseh teh Evropah in nadgrajevanju samega tekmovanja, ne, ugotavljamo skozi pač te pogovore, da večina naših klubov potem v Evropi ima več težav z organizacijo, kot pa za samo igro mogoče. Ne? In je večja težava potem, da se prenese, ne vem, neka slaba organizacija, ker se igralce obremenjuje o poti, o ne vem, kako se pripraviti na pot, kako potovati, kako biti v hotelu in vse ostalo. Ker naša kultura ni, da si ti s potovalko živiš. Ne? Tako kot rečemo v Kazahstanu, ko verjetno 3/4 gostovanj si nekje moral drugje spati. Ne? In je bila potovalka ves čas pakirana. Ne? Ja, dobro, tam smo na tekme potovali tudi z letalom. Ja, potovalka je bila ves čas pakirana. Tukaj pa v bistvu smo pripravljeni na to, kot smo dejali tretja sezona zapored v Evropi, organizacijsko, vse, bom rekel, vse urejeno, ve se, kaj kdo dela in to je en veliki plus za nas igralce. Ja, vse nama je jasno, da pač ne gre se za to, tudi ne želima absolutno karkoli, da bi govoril, ne vem, da je nekaj slabega ali pa da nekaj ni organizirano. Ampak samo ta občutek, a imaš ti občutek,
da si ti varen, da veš točno, da te čaka informacije, kaj se bo zgodilo, kdaj se bo zgodilo, urniki, da so pripravljeni za to, da tebe ne skrbi. V bistvu imamo to vsa urejeno, res. Tudi glede teh stvari so se maksimalno potrudili, tako da, kot sem rekel, lahko smo sredotočeni samo na nogomet. Ker to smo se v oddaji, ko smo Ražma Mateja gostili, ne, smo se pogovarjali, Domžale je parkrat presenetila določena zadeva. Ne. Vema midva z Nacetom tudi, da takrat v Velenju, ko je šel Rudar v Evropo, da en kup stvari se je pač nas presenetilo, kar se tiče same organizacije. Ne pričakuješ stvari, kako reševati ali pa zmanjkati ljudi, se pravi, da bodo pomagali, ker takrat ti potrebuješ več ljudi za organizacijo tekem, za organizacijo potovanja, za sprejem drugih, ki prihajajo, se pravi, drugih ekip in sodnikov in delegatov in vsega ostalega. Ne. Tu glede na to, ta zelo kratek čas, ne, sem tudi, sicer to je pač moje zdaj prepričanje, da ste vi v tej tretji sezoni, tudi s tem, ko ste državni prvak postali in vse ostalo, ste nadgradili zagotovo te stvari in bili bolj pripravljeni. Da je tudi rezultat vsega skupaj, posledica, da ste se vi uvrstili zdaj v neko, pač ta v ligaški del Evrope, kar je mogoče prejšnje dve sezone malo mogoče zmanjkalo, ne. Ja, sad pravim, tu mogoče, tu, mislim, jaz bi rekel, tu je največji plus, da mi igralci s tem nismo obremenjeni, da ljudje, ki so v klubu, verjetno jih je kar presenetila katera stvar, ampak so to, tega niso pokazali in so potem sami urejali te zadeve in kak smo Če rekli, ni nič do vas prišlo, pa vse štima. Vse po redu. Lahko rečem, da smo res lahko bili razbremenjeni, pa samo sredotočeni. No se to, ta del je najpomembnejši z vidika igralca, ne, da pač tep ni treba razmišljati o drugih stvarih, tep je tekma kot tekma. Ne, ali boš, ti moraš imeti urnik, vede, kdaj se usedeš na avtobus ali pa na letalo, pa kdaj imaš trening, pa večerjo in to je to. Ne, drugo pa lahko pol oddelaš na terenu, to, kar je tvoja služba. Točno tako, to je najpomembnejše na koncu. Ne? In res, pravim, vsaka čast tem, ki se trudijo okrog teh zadev vseh. Ker tu je tudi sigurno rezultat, kar mene zdaj zelo veseli, da ste v bistvu v zadnjih krogih tudi v državnem prvenstvu se uspeli priključiti gor, da nimate teh, da rečemo, standardnih držav, slovenskih prvakov, novo pečenih, ne, ki konstantno se potem borijo v domačem prvenstvu v teh prvih mesecih, da bi sploh se priključili z Rajen ali pa celo še pol naprej za obstanek tako lani Celje. Ne. In je sigurno tudi to posledica tega, da je klub dobro organiziran na vseh nivojih in so stvari stabilne, ne, lahko se peljajo naprej. Kak je pa recimo z vidika, kak ti mogoče čutiš, ko imaš malo več teh tudi izkušenj z vidika igralskega kadra, z vidika širine, se to dost pozna, ta boj na dveh frontah, ali ste pa, vredo pokriti? Ja, pa jaz mislim, da smo vredo pokriti. Bom rekel, zelo pravno je prišla tista reprezentančna pauza, kjer smo se malo spočili, dobili neko svežino, bom rekel, in pa hvala Bogu so tudi zdaj začeli rezultati biti tisti pravih. Kljub temu, da smo že prej imeli pre prejšnjih tekmah dobro igro, ampak smo imeli nekoliko težav z realizacijo in pa tudi s tem, da smo dobili preveč golov. No. Zato ste na koncu še nekaj napadalcev nabavljali, ne? Tudi. Ampak ste imeli v tem prvi fazi kar nekaj poškod, zato ste tudi mogel se vrniti nazaj v vezno linijo, a ne? Ja, tu so, na žalost, je prišlo do neljubih dogodkov, kako bom rekel, ja, do poškod v vezni liniji, zato sem bil pač primoran oziroma se trener odločil, ker sem že prej igral na tej poziciji za mene. No. V glavnem, Evropa je, Vitesse je prvi nasprotnik v ligaškem delu tudi Evrope. A je drugačen občutek igrati potem, ko si že v ligaškem delu ali pa prej, ko si v kvalifikacijah? Pa v kvalifikacijah menim, da je, ne vem, kako bi rekel, mogoče
Tista želja je prisotna, da prideš ti do ligaškega dela, ne? In mogoče v kakšni tekmi je nekoliko več treme ali kaj tako podobnega, tukaj pa si že v tem skupinskem delu in morda nekoliko bolj sproščeno lahko odigraš samo tekmo, ne? Vedno pa moraš biti v samem pristopu in pa v odgovornosti do sebe in ekipe maksimalen. Tudi je verjetno nasploh evropske tekme, ko se igrajo, se še toliko bolj pokažejo malenkosti, ne? Ko jih mogoče lahko zakriješ ali v slovenski ligi ali v kakem tekmovanju nižjega ranga, tu pa, če nisi non-stop na 100% ali pa še malo več, te takoj kaznuje. Verjetno je to največja razlika med ligami. Ja, tu sigurno v vsake evropske tekme malenkosti odločajo, pravim, pristop mora, ne samo v evropski ligi, tudi v prvenstvu mora biti maksimalen in kak vsaka najmanjša napaka predvsem v Evropi te kazni. No. Tak je tudi z vidika potem pristopa in k treningu in k v bistvu celotnemu projektu. Ne. In si predstavljam, da ko se klub zapelje v neko tako zgodbo, morajo vsi, ki so v tej zgodbi, v vsakem trenutku biti 100% osredotočeni. Torej, ni več tizga, da oddelaš svojo službo, torej trening, pa greš domov, ampak se tu verjetno nadaljuje potem, ne, da ohranjaš ves čas ta fokus in veš, zakaj delaš. Da se v bistvu celotna ta kemija poveže skupaj, pa si lahko uspešen na naslednji tekmi. Pa ja, mi smo že od prvega dne, kak sem prišel v klub, že v druge lige, bili fokusirani na sam rezultat, na samo delo, vedeli smo, kakšne so naše želje, kakšne so cilje. Na srečo imamo trenerja, kateri je vse to dal skozi, in nas tudi pripravljal na vse te zadeve. Ne? Iz leta v leto smo nadgrajevali in pa ja, kot si dejal, ni več samo grem na trening, pa domov, ampak še večji fokus ja, na vse skupaj, na samo prehrano, na sam počitek in vse okrog tega. Čuj. Pa eno vprašanje imam še jaz tu. Ko ste vi že vedli, da ste v Evropi, predn ste igrali Šturmom, ne? Ste šli proti Šturmu mogoče tudi v malo več rizika, ker niste se imel občutek, da hočete več igrati, kot ste mogoče na prejšnjih tekmah. Ker tudi na drugi tekmi ste prejeli unta prvi zadetek iz zelo velikega rizika igranja v oni tretjini pred golom, no? Pa je bil Šturm zelo, zelo agresiven. Pa, mislim, vedeli smo, da smo se že uvrstili, vendar smo imeli željo premagati Šturm, se uvrstiti v Ligo Evropa. Žal se ni šlo, ampak ja, verjetno je bilo več sproščenosti. Priigrali smo se sploh na prvi tekmi ogromno priložnosti, in menim, da tam rezultat ni bil realen, ampak gole štejejo. Ne, sej, igra dinamična, zelo, pač vidi se, da vsako leto dvigujete hitrost sej v igri, ne, sej do tega bomo še tudi prišla znati tam, kolikor boš pač lahko povedal, ker vse stvari tudi verjetno niso za vse, ne. Bi bilo mogoče boljše, če bi to Anteta spraševal, upajmo, da ga bomo tudi enkrat imeli tule noter vdaj. Ampak vseeno, ko gledaš tako vašo igro, ne, se vidi, da ste zelo ofenzivno, da želite dominirati in da želite vsako tekmo dominirati, ne glede na nasprotnika. Poskušate iti tako, ne da bom rekel, brez velik prilagajanja na nasprotnika, ampak da želite gojiti neko svojo igro. A je to tudi strategija v osnovi taka, ali imate vseeno, ne vem, tako kot je bilo zdaj z Vitesem, da želite se, ne vem, včasih malo več dati prostora, zato da te lažje kontro igrali, ali boste poskušali
več ali manj na podoben način iz tekme v tekmo prehajati, pa potem biti varni v teh stvareh, ko jih počnete. Pa ja, pa mi je, bo rekel, želimo biti predvsem pragmatični v vsake tekme, analiziramo vsakega nasprotnika, in pa smo pred tukaj, kako si rekel, predvsem ekipa, kjera prevladuje v posesti, v samih zaključkih oziroma samih priložnostih v napadu in želimo držati tempo, predvsem tempo, ki ga držimo v Evropi oziroma ki ga nam tudi v Evropi dajajo nasprotnike. No. To želimo prenesti tudi v domačem prvenstvu. No. Zdaj doma to ni verjetno težava, ko imate zdaj polne tribune ves čas, ne? Pa strastni navijači. Ne? Koliko je pa to na gosteh? Pa ne, se tudi na gostujoče tekme prihajajo največji, sicer ne v tako velikem številu kot na domače tekme, ampak so na mene ogromna podpora, no, ko je potem vse skupaj lažje, bom rekel. No, to je tudi v prejšnji oddaji Vinčič tako rekel, ne, smo ga malo provocirala, da verjetno je malo jezen, ko Mariboru nikoli ne more soditi, pa ko Maribor vsen je v zadnjih letih kar ene parkrat na polno štadion do konca, ne, je pa rekel, ne, vse je v redu, grem pa lahko v Muru soditi, ne, pa je bilo isto atmosfera, navijanje, tako kot more biti, tako kot si pač nek nogomet zasluša. Ne. Ja, res imamo fantastične navijače in upam, da se bodo zbirali še naprej v čim večjem številu. Ok, dejma, mogoče, Naci, gremo lahko naprej. Ne? Ja, lahko je. Dejma, eno zadevo razloži, se pravi, kapetan z 19-imi, ofenzivni vezni igralec in potem vsako leto malo bolj nazaj, pol od defenzivnega veznega, pa pol na centralnega branilca. Kak je to, recimo, kak si to doživljal? Verjetno pri 19-ih bi malo težje požrl, ne, ampak rečemo zdaj, ker nisi več 19, no, pa si v res v onih najbolj zrelih nogometnih letih, ne, kako si ti doživljal to, kako si to sprejemal? Pa ja, sem začel v bistvu kariero kot vezist, ampak že takrat, ko je v prvem obdobju trenerja Šimundže, sem odigral kar precej tekem kot branilec. Treba se prilagoditi. Na kak način ti je to predstavo? Ker to mene tudi zanima, kak je Guardiola Martinezu predstavo kot najboljšemu veznemu takrat na svetu, mogoče celo, ki je naslednjo sezono dal na centralnega branilca. Kak ti je to predstavo? Ali sta sploh imela razgovor, ali to ni zdaj za nas splošno javnost? Ne, imela sem neke pogovore, vidim, da lahko pomagam ekipi na tej poziciji za svojo, kako bom rekel, predvsem zdaj v tem drugem obdobju, ko sem se preselil po drugi ligi, ko smo šli v prvo in sem se preselil na branilca, da z mirnostjo in z pasom, da že iz zadnje linije se to vse skupaj poveže. Zato, ker si hitreje igral, ko ostali centralni branilci, zato, ko imaš boljšo globino, ali zaradi česa drugega? Pa ne vem, verjetno zaradi same globine, bom rekel. Zdaj, zaradi višine te sigurno ni dal nazaj. Ne? Ja, ni glih najbolj tipično, da bi nešče z 1,82 m igral štoper, ampak je pa potrebno za to toliko več razmišljati. No. Tukaj pa tudi Pojol je dober igral, ne? Pa ja, je tu nekaj, ne? No. Kak je pa tep občutek igrati v obrambi proti zvezdni vrsti, užitek enak v enakih stvareh, ali se je bilo malo za prilagoditi? Pa ne, ja se je bilo za prilagoditi predvsem z tega vidika, da sem tam veliko večkrat prihajal pred gol, mogoče ti zmes kakšen zadnji pas in pa te zadeve, tu pa je več odgovornosti,
mislim, ne, ne odgovornost je potrebna na vsake pozicije, ampak je več tega, da ostanem zadaj, da To ekip spomeni večjo nevarnost, a ne za ekipo, ko pa... Točno to, ja. Plus tudi tvoje izkušnje tu dost prinese, ker imaš celo ekipo pred sabo in lahko postavljaš v bistvu svoje igralce. Ja, ne, kar, ja kar... tudi dve neka stvari, igral sem veznega, vidim, razmišljam in ja, s tem lahko ogromno tudi pripomorem igralcem, ki so v liniji pred mano. Mm. Če na golmana se ne misliš seliti za enkrat, ali? Ne, to ne. Ja, nikoli se ne ve, le. Ja, le. Sej, tudi Kasiljas ni bil večji, ko 1,80 m. Ja. Ne. Veš, tako da imaš potencial tudi za to, pa, ne? Imamo najboljšega golmana, tako da nimam se namena postavljati. Ja, lahko naredi ta en izziv, ne, veš, ono, da malo probaš, pa pol boš hitro... Da zamenjava. Zamenja to ta vlog, ja, pa da vidite, kak se bo kdo obnesel. malo zašala. Ok. Dej, pol, če gremo zdaj, prej mi je bil en tvoj stavek zelo tako, mi je ostal, ali pa mi je zanimiv. Želite imeti tempo v igri? Zdaj, znaci tam, kot kondicijskem, se ves čas pogovarjamo to, ne, če želiš imeti tempo na tekmi, potem verjetno moraš na zelo podoben način tudi trenirati. Kak vi uspete, zdaj, iz dveh vidikov, ne, dobro je, če mi gledamo državno prvenstvo, ko je nekje normalno, sreda, mislim, sobota, večinoma tekme, ne, vi pa zdaj imate res za Evropo še dodatne termine. Pokal, državno prvenstvo, pa še Evropo zraven. Koliko vi, ali pa na kak način vi prihajate potem do tega, da lahko držite ta tempo skozi celotno tekmo? Ker tudi zdaj na zadnji tekmi ste vi držali zelo visok tempo celo tekmo. Ne? Pa ja, tako kak sem povedal, že prej trenerske štape več ali manj jeste že 4 leta, že takrat je bil namen, da se dviguje vse skupaj in mi smo prišli do, oziroma prihajamo do nekega nivoja, ko lahko držimo tekmo med tednom, vikend in sama priprava, največ tukaj damo podarka predvsem v pripravljalnem obdobju, no. Zdaj te možnosti nekoliko manj, več je na regeneracije, ker se sledijo tekma druga za drugo, ampak pravim v pripravljalnem obdobju pa smo dali ogromno podarka, no, tudi na ta del. In pa tudi sam trening, ko treniramo, je namenjen temu, da se vse dela v čim večjem tempu, da pravim, da je vedno maksimalen pristop in pa maksimalna izvedba vsega tega. Kak pa ti občutiš ta ritem? Zdaj, že vsem malo nisi več mladenič med nogometaši, a ne, pa telo tirja svoje. Rabiš kak dan več za regeneracijo ali ti znese še vedno se ne, dobro zregenerirati? Še vedno dobro se zregeneriramo. Pravim, pomemben je tudi, ne samo trening, tudi počitek je izjemno pomemben, da je dovolj spanca in pa potem lahko pač daš, kot sem del na treningu maksimum in je vse skupaj lažje na tekme. Kako pa ti spiš po teh tekmah? Je slabo, ko ima otroka doma. Ne. Drugač pa ko beba. Ja, drugače spim dobro po tekmah, pa vseeno še je v meni tisti adrenalin in imam kar precej težavno, preden zaspim. Lahko traja tudi 4 do 5 ur še po tekme. Imaš kakje svoje rituale, da se umirjaš ali sam pustiš film, da se vrti v glavi, pa je to? Pa pustim film, včasih se pogledam, kakšne situacije in same tekme, takoj zanaliziram in pa kje bi lahko boljše se odreagiralo, kje je bilo super, mislim, dobro narejeno in tak. To, da te še bolje zida, še slabšiš, da še težje zaspiš, ali kaj?
Ja, tudi občasno. Okay. V teh 4 letih, ko se zdaj pogovarjamo, ne, kaj ste vi vse, ali pa kaj ste opazil, da je se širilo iz vidika vašega nadzora, se pravi, koliko se vas nadzoruje ali pa informira glede trenažnega procesa pa tekem? GPS imate verjetno že od druge lige naprej, ne? Ne, GPS-a smo začeli prakticirati tudi te sezone naprej. Lani še niste imeli? Nismo imeli. Zanimivo. Ste verjetno eni redkih ali pa eni zadnjih, ko ste začeli v prvi ligi to uporabljati. Verjetno zadnja, ampak na srečo kljub temu rezultat ni zastal. Sedaj pa so, kot sem rekel, smo začeli z Julijem uporabljati, tako da imajo tudi večji vpogled v te parametre. A ste imeli prej, rečemo, da se vas je vsaj preko pulza spremljalo, kako trenirate? Ne, nismo imeli. Tudi tega ne? Ne. Se pravi, koliko ti je pa zdaj pol obremenitev za tebe ali pa za igralce, ko imate zdaj GPS-e, kaj zdaj je vse en malo večji nadzor. Ponavadi igralci pravijo, da potrebujejo nekaj časa, da se privadijo temu tudi. Ali, da odmislijo. Ja, da odmislijo to, ali ne prehajajo podatki nazaj k vam. Pa ne, na začetku mogoče kakšen teden, dva je bila neka sprememba, nekaj novega, potem pa, ampak ni pa bilo strani igralcev nobene obremenitve, sicer prejemamo določene podatke. Ne s treningu, večinoma s tekem verjetno. Večinoma s tekem, ja, ampak ni nič obremenjujočega. Mi svoje na igrišču vemo, kaj moramo delati, tako da to je samo en podatek za trenerja. To imate verjetno, skrbi pa za to verjetno kondicijski trener. Je tako, ja. Je pa za njega to večja obremenitev, poterjeno. To je nace skrbel rodarja, veš, per pušnik. No, tak da ve, ja. Se ti zdi, da odkar pa imate to, se vam je kaj spremenil trening ali pa intenzivnost ali pa količine ali pa kaj od tega? Ne, se pravi, mi smo v pripravljeno dobijo delali zelo dobro, tako vedno delamo. Pol pa so sledile tekme eno za drugo, tako da ni bilo mogoče delati nekih treningov, ki bi jih delali sicer, ne, ki bi drugače delali, tako da pravim, vsaki trening je pristop na najvišjem nivoju, v glavnem vsakem treningu je pristopila, tako kot mora je. Se ti zdi, da je karakter ekipe tak, da ste toliko na tak način zbrani igralci, ali je pač Ante tak, da vse pripravi do tega, da lahko to delate? Ali pa da ste ves čas nekje na svojemu optimumu? Pa ogrodje ekipe že, mislim, mi smo že precej časa skupaj, vemo, kaj se od nas zahteva trener, igralci, ki prihajajo na novo, vidijo, kako se dela, in pa tudi vse najbolj pomemben je tukaj za vse skupaj trener, ki takoj upozori, če kdo ni na tem nivoju. Če gremo zdaj malo pogledati, pač to tvojo vlogo tudi v ekipi kot starešina, pa eden od teh igralcev, ko ste ogrodje ekipe, mogoče kako ti dojemaš to, oziroma kaka je tudi tu interakcija oziroma odnos recimo z Antejem, imate tu direktne, mogoče tudi debate z temi starejšimi igralci, vpraša kaj za mnenje, kaj podebatirate, ali je vam prepuščeno, da v bistvu vi odvodite garderobo, oni pa poskrbijo za ostale stvari? Pa ja, s trenerjem imava profesionalen odnos, dobro se razumeva. Mi starejši igralci oziroma igralci, ki smo že dlje časa v klubu, smo odgovorni za slačilnico, za vse ostalo pa poskrbijo pač trenerski štab.
Imaš kako zadolžitev, da si mentor kakmu mlademu, nadobudnemu, divjemu, nekontroliranemu igralcu? Pa ne, zdaj posebej to ne, ampak z samimi nasvete pomagam kateremu od igralcev. Sem vesel, če me kdo kaj vpraša in pa predvsem takšno vlogo. Imate nekaj zanimivih mladih igralcev, ki jih čaka verjetno tudi dobra karjera še, ne? Ob predvidevanju, kje ste zdaj vi, pa da se še kdo izstreli, tako kot kaj Cipot ali pa kak podobni igralec, ne? Kaki so pol tu tvoja vloga? Ti kdo kdaj je rekel, ej, dej malo pogled na malega, malega usmer, malo tako? Pa ne, že pravim, kako smo rekli, mi starejši igralci probamo z samimi nasvete pomagati igralcu, ne? Imamo res nekaj zanimivih, perspektivnih, ki če bodo z pravim odnosom pa delom nadaljevali, lahko dosežejo še marsikaj. Zdaj on kot napadalec, jaz kot obrambni, ima tudi včasih na samem treningu med igro, kaj svetujem. Ne? Ok, prej si omenil tudi priprave na tekmo, če lahko se še tu samo malo nace vrnemo, ali si še hotel ga za starešino. Zdaj že to, kar si mu rekel, da je star, da može... Ne, to je, starešina je drugačni izraz, ko pa da je star. Se je sam rekel, da se še vrhunsko regenerira, tako da to je meni ključni podatek, koliko je on star v telesu. Da enkrat očitno še dobro funkcionira vse. Na srečo, vse ok, ja. Ok, video analitika imate v klubu? Po tekmah imamo analize samih teh tekem, imamo trenerja, pomočnika trenerja, ki poskrbi za defenzivni del in pa pomočnika, ki poskrbi za ofenzivni del. Se pravi, ona dva pripravita tudi video izseke in potem... Ja, za samega nasprotnika, ja. Ja. Še eno intermeco, treningov pa ne snemate? Zaenkrat še ne, ok. Koliko pa izgleda, rečemo, vaša video analiza pa priprava, ali pa tvoja individualna, a ti to sam tudi pregleduješ nasprotnika, verjetno imate kaj dostopa do kakega instata ali pa kakje podobne zadeve, kjer lahko potem tudi gledaš svojega direktnega nasprotnika, akcije, statistiko, kako ima, kam igra, a to delaš sam ali ti to trenerji pripravijo? Ja, zdaj, za same evropske tekme smo imeli urejeno, da smo dobili za vsakega igralca posebej njegove dobre lastnosti in pa pravim nek opis ter video analizo, predvsem ekipe. Za prvenstvo pa imamo prav tako video analizo nasprotnika in pa trener pove za vsakega igralca nekaj stvari. Koga ti je najtežje pokrivati v slovenski ligi? Pa vsak ima neugoden, no. Tak da vsakega po svoje, no, bom rekel. Nimaš posebnega onga, ko ti je... Čakaš celo sezono, da pride. Ko je kripton tvoje. Pa ne, ne bi zdaj nobenega posebej izpostavljal, pravim vsi so, vsake po svoje neugodnemu, rekel. Imaš ti, rečemo, kaj posebej, da potem gledaš tudi, ne vem, rute, po katerih se teče, odkriva, ali ima rajši žogo v noge, ali v prostor, ali to že vse tudi trenerji prej pripravijo? Pa ogromno informacij dobimo od trenerja, ampak vse zmes zgodi, da katerega igralca, ki je na novo oziroma predvsem v Evropi, še tudi malenko sam pogledam. Pa imate, uporabljate vi Instat ali imate kako drugo urodje? Instat. Imate tudi igralci dostop do njega, ali imate to pač na klubu, takrat, ko ste, da lahko to pregledujete? Ne, imamo dostop. Imate tudi, odlično. Kaj ga zdaj predsega, nadgrajujejo tudi v zadnjem času, kakor imam informacije, ker zdaj zadnje pol leta ga nisem nič kaj uporabljal, moram reči.
Ne, Ampak. je zanimiva zadeva, no, ki pač pripomore k še večjemu napredku. Ja, predvsem meni je ta del zelo dober, ker je veliko video materiala že pripravljenega, narezanega, če tako rečem. Ne. Drugače pa itak je noter večinoma tudi te, kje sprejema žogo, kam igralec igra, iz katerih pozicij, rečemo, zate je verjetno zelo pomembno, šutira, ne, in tako naprej, in tako naprej. Ja, to so vse zelo pomembne podatke, ki potem lahko v sami tekmi mogoče malenkost olajšajo samo zadevo. Mi se veliko tu pogovarjamo skozi celoten podcast v bistvu o tem, koliko se je povečala količina teh podatkov, ko so zdaj na voljo tudi igralcema. Ne? In mogoče si ti ravno ta generacija, ki prihaja iz enega obdobja, ko tega še ni bilo, pa v bistvu rasteš skozi kariero, tudi skozi ta vzpon raznih tehnologij. Kak ti dojemaš te stvari, oziroma koliko ti je mogoče po eni strani doprinosno, po drugi strani pa tudi obremenitev imeti vse te podatke, tako si rekel, zdaj imate GPS ponovim, pa imaš Instate, pa imaš one podatke, pa druge, včasih ste pa pač uro imeli na rokah, pa še to sam med pripravljalnim obdobjem. Se ti s tem dejansko čutiš, da ti je to v pomoč, ali se ti zdi, da je preveč vsega, preobremenjujoče, ali si, verjetno si znaš tudi malo sam izbrati, kaj ti paše, kaj ne. Pa ja, meni je to predvsem v pomoč, kak si rekel, včasih je tega bilo zelo malo, zdaj vedno več oziroma ogromno teh zadev in jaz gledam na to kot nek pripomoček k še boljšim igram, k samemu analiziranju nasprotnika in res dobra zadeva. Vsa tehnologija se je spremnila pa upgradala, sam valček pa ostaja ta, kakršne je naš iz Kazahstana. Provokacije, vse ne moraš verjeti. Če zdaj rečemo, naslednjo tekmo ti igraš čez 2 dni, ne? Ja. Koliko prej se ti začneš pripravljati že na nasprotnika, se pravi, zdaj, ko se pogovarjamo mi, ok, vi imate nek normalen režim, vi večinoma zdaj trenirate enkrat na dan, trenirate predvedevam v tem dopoldanskem času, pač ali pa opoldanskem okrog 11. ure, ne? Ob 10. večinoma. Večinoma ob 10. Imate prej zajtrk? Na klubu. Ne, tega še nimamo, se pa dobimo 1 uro pred treningom in potem vsak poskrbi za samo predpripravo na trening. Ok. In potem po treningu še ostajate na klubu, imate obvezno ostajanje za določen čas ali določene dneve, ko ostajate za te video analize in ostale stvari? Ne, nimamo nič po treningu, vsak naredi, kar želi, lahko gre takoj domov in se potem vidimo spet naslednji dan. Se pravi, doma pa ti že pregleduješ potem verjetno, koliko sva se prej pogovarjali preko Instata, svojega naslednjega nasprotnika, ali domače tekme, mislim domače slovenske tekme malo manj, ali približno enako na vse? Pa ne, tu za slovenske tekme približno že vemo samega nasprotnika, kak sem rekel, trener priprave vse skupaj, zato že veš, ker se 4-krat v sezoni za njim sreča, že približno veš, oziroma veš, kaj počne, ampak kljub temu jaz se zmes. Dobar, zdaj Sežana vam je naslednji nasprotnik v četrtek, ne? Oni so menjali trenerja, verjetno ste zdaj vsem pogledali zadnjo ali pa pred zadnje, te zadnje dve tekme, koliko se je spremenil stil igre? Nismo še uspeli, to sledi dan pred tekmo in potem pravim na dan tekme na polno. Na dan tekme pa na polno. Ok. Eno temo bi še mogoče odprli, kar se tiče samih sistemov igre. Zdaj, v nogometu vidimo pač, zdaj, te sistemi ves čas nekje nehajo. 40 let nazaj so vsi igrali, 3-5-2 z tistim klasičnim liberom, ne. Zadnjo
lahko rečemo, dobrih 20 let se je večinoma igralo v 4-4-2 ali pa raznih izpeljankah tega, ne? 4-3-3, ampak recimo štirimi v zadnji liniji. Zdaj v zadnjih dveh, treh sezonah se pa ponovno pojavlja več te igre s tremi v zadnji liniji. Vi večinoma igrate štirimi, ne? Do te sezone smo večinoma igrali štirimi, v tej pa smo prešli nekako na tri v zadnji liniji. Koliko vpliva ta sprememba recimo na te? Pa ni v bistvu, neke velike spremembe. Hitro sem se prilagodil, mogoče mi je bolj ugaja z tremi zadaj, ker pobiram več žog, oziroma če nasprotnik gre s tremi napadalci, smo ena na ena z nasprotnikom. Tako da v obeh primerih pa pravim, ni neke velike, kako bi rekel, ja, spremembe, no, v glavnem. Ampak zdaj ne igrate vi, ko vse tekme, letos niste igrali s tremi zadaj. Večina tekem, no. Večina. Koliko ti je pa rečemo to, ko gre iz tekme v tekmo, se čuti na igravcih ali pa na vas pač igravcih, da rabite včasih kak je 5 ali pa 10 minut, da preklopite ali imate vmes neka vprašanja, kako bomo pa to situacijo rešvali? Ne, zato, ker se na samem treningu že pripravljamo za te sisteme in pravim, za štirimi smo igrali večina tekem do te sezone, v tej z tremi, tako da točno vemo, kaj nam je zadelati v katerem sistemu. No. To je, kako bi rekel, to so želje vsakega trenerja, da imaš takega igralca, ne Igor. Ja. Poveš, kak se igra sistem, on nima problema, prešalta, gremo dalje. Da nimaš tizga, ne, jaz tega ne bom igral, ki mor ne zdaj biti, kaj se tu dogaja, jaz sem zgubljen. Na srečo imamo vse te informacije, dolgo že sodelujemo skupaj, tak da vemo, no, kaj se mora delati. Tudi komunikacija učinkovitejša med vami zaradi tega, ker se toliko poznate, a ne? Sigurno je veliko lažje, ja. Ker tu znotraj, ravno to je pač zelo pomembno, ne? Da igravci dost hiter najdejo rešitev iz tiste skupinske taktike, potem v neko moštveno, ko se prehaja. Ne? To pač, meni je dostkrat se pokazalo pač kot trenerjo, ne? Težava, da ko se je nasprotnik nekoliko drugače razporedil, smo začeli komplicirati v teh osnovnih skupinskih razporeditvah. Zato te sprašujem. Ne? Ker če ti igraš proti nekomu, ki igra klasično 4-4-2, je lahko razporeditev tudi tvoja v fazi branjenja zelo preprosta. Ne? Ko pa ti on spremeni sistem lahko že samo v 4-3-3, pa se pravi tvoja število igralcev v določenem prostoru drugačno. Ne? Zato sem vprašal, koliko je potem tudi težava, ko je potrebno, ne vem, drugače varovati ali pa drugače napadati, ker v eni situaciji boš mogel mogoče napadati v tem prostoru, drugič boš pač mogel varovati. Ne? Je pa zate verjetno več možnosti igranja, potem ko ste tri odzadi, pa tudi možnost, da greš daj tudi nekoliko više v tem sistemu. Ne? Ja, zdaj, ko smo s tremi, imamo sigurno v sami organizaciji več svobode, ja, in pa v tem sistemu imata moja najbližja soigralca tudi več možnosti za vključitev v napadalne akcije. Jaz mogoče malo manj, potem pokrijem to pozicijo, ne, in v bistvu ostanemo spet z štirimi v zadnji liniji ali pa z tremi in zadnji veznem. Ne. Zdaj, ko se malo taktiki pogovarjamo, tak mogoče malo zavrtimo čas naprej za 10 let. Se vidiš mogoče tudi kot trener polenkrat, vidim, da ti stvari grejo dobro skozi glavo, da načeloma dobro sprejmaš te zadeve.
Pa ja, zdaj sem še trenutno osredotočen Se na vem, se vem. igralsko kariero. Rad bi čim dlje igral na najvišjem nivoju, Bog ti potem požegni, lej. pa To hvala, pomeni Bog ti še požegni. tam 10 do 12 let. Lej, Ja. saj še ene 5-6 Evrop naj bo, po pa počasi lahko. Razmišljaš o To bi bilo drugih. fantastično, ja. Ja. Pol pa bomo videli, jaz upam, da bom ostal v nogometu. Rad delam to, kar delam, in pa se nekako vidim pač v tem krogu. No. Jaz mislim, da smo bili precej izčrpni, sploh pa mora Matic tudi malo počivati, da lahko jutri zjutraj ob 10 trening pride svež, da ne bo video analize zamudil čist iz Liman zaradi Te je naju. strah, da te bo kdo poklical, kaj je iz kluba. Ja, le, se veš, da vse monitorirajo, on mora zdaj SMS poslati, da je zaključil in da gre spat, to je to. Hvala ti za tvoj čas, da si ga vzel. Vemo, kako je v tem napornem ritmu. Si še za neko tako ekstra stvar vzeti čas. In hvala ti za pripravljenost, da si prišel, pa delil z nami vse te izkušnje in anekdote in tak naprej. Ja, hvala tudi vama za povabilo in pa za vsa ta vprašanja. Verjamem, da smo dobro izkoristili naš skupni čas in pa da upam, da bomo tudi s tem koga še navdušili. No. Upajmo, da je. V glavnem srečno v prvenstvu, srečno v Evropi, da vzamete tudi kakšne pike v Evropi. To bi bilo verjetno super, ne? Ja, seveda, vsaka točka je dobrodošla. Tako da, nace pa piska današnji Odpiskamo, center. tako. Hvala. Hvala. Odpiskali smo konec današnje epizode podcasta iz Centra v gol. Igor, Nace in celotna ekipa oddaje iz Centra v gol se vam iz srca zahvaljujemo za poslušanje in za čas, ki ga preživljate v naši družbi. Brez vas ta oddaja zagotovo ne bi bila to, kar je. Vabimo vas k poslušanju vseh naslednjih oddaj, ki so dostopne na Spotifyju, Deezerju, Google Castu, Apple Podcastu, TuneIn, YouTube. Lahko pa seveda pobrskate po svoji najljubši aplikaciji oziroma platformi, saj jih sproti še dodajamo. Če se vam oddaja všeč, vas vabimo in prosimo, da nas sledite in všečkate, saj s tem pripomorete k še kakovostnejšim vsebinam. In seveda, spremljate nas še naprej na Facebooku in Instagramu, kjer redno objavljamo izseke, novice in napovednike naslednjih gostov. Veseli bomo tudi vseh delitev te in pa ostalih oddaj in pa vaših komentarjev in povratnih informacij. Hvala vsem za podporo in se slišimo naslednji teden. Do takrat pa uživajte in lep pozdrav vsem.